naslov je o žalosti, je pa prozno besedilo, se pravi en korak do smrtnega greha, besedilo je to, no, prvi publik je bilo všeč še za vas o žalosti. Patetično se mi zdi, kako ljudje uporabljamo frazo žalostno je za vsako najmanjšo zadevo, samo zato, ker se je nekdo nekoč spomnil to besedno zvezo uporabiti v sarkastične namene. Tako moram danes poslušati tepce na plaži, da je žalostno, ker ni nobenega tuša ali garderobe. V tem ni nič žalostnega, nič, kar bi človeka lahko zares užalostilo, se nisi čustveno pod nobenim pritiskom, če na plaži ni tuša. Žalostno je dejstvo, da na nogometnih in košarkaških igriščih ni več otrok. Žalostno je, da le še redko kje vidiš človeka, ki bi igral inštrument le zase in ne v nekem bendu. Žalostno je, da nihče ne hodi nikamor več peš. Žalostno je, da so na svetu suhi ljudje, ki niso lačni, in debeli ljudje, ki niso siti. Žalostno je, da so najstniki raje s partnerji, s katerimi se skregajo zaradi vsake malenkosti, namesto da bi ostali samski, dokler ne pridejo v položaj, ko dejansko potrebujejo partnerja, da si lahko uredijo življenje. Žalostno je, da se mlada dekleta odločijo, da bodo lezbike samo zaradi tega, ker se noben fant ne zmeni za njih, one pa nočejo biti same. To, da je sladoleda izmanjkalo vanilije, ni žalostno. V vsej svoji razvajenosti in komfortnosti, v katero je zahodni svet zapadel, ljudje na hitro poiščejo izhod iz žalosti in v trenutkih ne poslušajo samih sebe, tako da v resnici sploh ne vemo več, kaj žalost je. In to je od vsega najbolj žalostno.